Bistveno premajhna je bila dvorana Hiše žive dediščine za vse udeleženke in udeležence že 12. državnega in 14. društvenega ocenjevanja in razstave kruha. Z enim veseljem povem, da je letos pač prišlo na naše ocenjevanje 132 kruhov iz različnih krajev Slovenije in tudi različne kategorije. Tako da sem hvaležna vsem, ki so kruh prinesli v oceno. Belo cerkev, državno središče pristnega kruha, so mnogi zapuščali z nasmehom na obrazu. Podelili so namreč kar 88 zlatih priznanj. Enotno mnenje komisije je, da je bila kvaliteta kruhov zelo visoka, kar seveda dokazuje tudi veliko doseženih zlatih priznanj. Kljub temu pa seveda se še zvedno najde kakšne napake, ki se pojavljajo pri sami tehnologiji, se pravi pri peki, pri zamesu in tako naprej. Kar nekaj izdelkov je bilo na pragu popolnosti. Nemalo zaslug za enega izmed dveh najboljših ima Janez Turk, ki je priznanje prevzel v hčerinem imenu. Imam zraven, sem mentor moje hčerke, tako da smo pripravljali praznični kruh, ki ga že leta pripravljamo v praznikih in ob različnih dogodkih, ga tudi komu podarimo in ratalo je. Podobno zgodbo o prenašanju znanja in tradicije peke je razodel tudi drugi zmagovalni in z drobcem inovativnosti narejen praznični kruh. Na prireditvi so priznanjih najboljšim na ocenjevanju vin tamkajšnjega vinogradniškega društva tradicionalno podelili tudi prestižne plakete za trikrat zapored osvojeno zlato priznanje za enak izdelek. Letos so se ga razveselile Anja in Milena Činkole, Nada Kirar in Neška Dulc. Dobro.